Filipinske oblasti so sporočile, da bo na enem od otokov na območju Južno-Kitajskega morja začela obratovati nova nadzorna postaja, ki bo filipinski obalni straži omogočila lažje opazovanje kitajskih in ostalih plovil, ki se bodo približala spornemu območju. Veste, da je obnašanje kitajske obalne straže, mornarice in milice včasih nepredvidljivo. Ne spoštujejo mednarodnega reda ali pravne države. To, čemur pravijo taktika sive cone, pravzaprav ni več siva cona. To je le ustrahovanje, ki je povsem nezakonito. Temu se ne reče več siva cona. Kar se tiče mednarodnega redu, to ni sprejemljivo. Nadzorna postaja Filipinske obalne straže bo med drugim opremljena sodobnimi radarji in kamerami. Zgradba, ki se nahaja na otoku Tutu, je bila že zgrajena, obratovati pa bo predvidoma začela že v začetku prihodnjega leta. To bo zagotovo vplivalo na ravnanje vseh drugih strani, zlasti Kitajcev. Pričakujem, da bosta ta večja prepoznavnost in ozaveščenost postopoma vplivali na njihova dejanja. Ta instrument bi moral spremeniti pravila igre. Spodbujal bo transparentnost in vplival na njihovo ravnanje, da bodo spoštovali mednarodno pravo in podpirali red, ki temelji na pravilih. Kitajska vlada si že dlje časa lasti velik del Južno-Kitajskega morja in na ta območja pošilja tudi svoje patrulje, čeprav je arbitražno sodišče presodilo, da zato nima pravne podlage. Odnosi med Manilo in Pekingom pa so zaradi različnih incidentov, ko so se v spornih vodah srečala filipinska in kitajska plovila, že več mesecev znova napeti. Moji starši se bojijo za nas. Želijo, da bi se lahko preselili nazaj v glavno mesto. Toda seveda so njihove službe in družine tu. Filipinska nadzorna postaja na Spratlyjevem otočju je od filipinskega otoka Palawan oddaljena okoli 430 km, medtem ko se najbližji večji kitajski otok nahaja več kot 900 km stran. Različne otoke in grebene na območju Južno-Kitajskega morja si poleg Kitajske in Filipinov sicer lastijo še Malezija, Tajvan, Brunej in Vietnam.